No ja, ni prav spodbudno zdajle, ampak do jutra je 24 ur, tako da upam, da bo kaj boljš. Tele tri vsaj ven štrlijo. Konček cin še vam gleda. Mi pa tle le pod južnim pobočjem enega pred vrha Monte Paterno. Takole proti sedlu Cingija. Tole pa Monte Cingija. Takle razgiban teren. Tole smo mi. Je pa kar tle lezati nekje ostro. Tam ne na drug stran. Tle pa že tri lepotice. Ostanko, kar jih hočeš, cel greben je preprežen. Z luknem, s propadlen stavbom. Skratka, ostanki prve svetovne vojne. Tako da, če hočete vedeti, kako pomeni gužva, če smo jih prepozen. Noro. V vseh luknjah čpijo. Sedaj gol pa do tizgele tunela. Lokateli. Evo, super. Začetek tunela. No.
Kar bi. In pa kar v temo naprej. Tako lepo čelado se mu, Jure. Da imam pa čisto butano. No, pično dole gre tunel, lej. Skor vertikalno. Na vetrovnem prelazu. Ko Rusov jih je.